Glifolati sem nekaj že omenila, se pravi, folna kislina in folati, to je čist nekaj drugega. Folati so v bistvu naravno prisotni v hrani, folna kislina pa je oksidirana sintetična oblika folata. Tako da v bistvu, če vi že jeste veliko rastlinske hrane, tam je ogromno folatov in kot vidimo recimo in zelena listnata zelenjava, brokoli, špargli, različne stročnice, sladki krompir, ne vem, pomaranče, banane, različno jagodičevje. Če tega res zaužijete veliko na dnevni ravni, verjetno ne boste imeli pomankanje folne kisline. Ampak ker je v tem času nosečnosti potrebujemo nekoliko več, potem svetujemo, da se tudi nekaj dodaja. Tako da v bistvu je ključno, folna kislina je resnično ključna v prvem trimesečju, potem seveda dodajamo tudi v drugem in v tretjem, ampak v prvih treh mesecih je ključnega pomena, zaradi tega, ko planiramo samo nosečnost, lahko začnemo uživati vitamine B komplekse za dostno količino folne kisline, tudi pred samo nosečnostjo, da ne bi slučajno prišlo do kakšnega pomankanja. Tako da, kot smo rekli, kot le piše, se pravi razvoj samega živčnega sistema, to je ta centralni in periferni živčni sistem, zelo pomembno, če recimo nimamo zadostne količine folatov, se lahko zgodi, da imamo spontane splave, recimo se zgodijo kakšne napake srca, urogenitalnega trakta, otrok in tako dalje. To pa ni najboljša varianta in se temu seveda hočemo izogniti. Zdaj, v današnjem času, ko je tako eno obilje in jaz verjamem, da ste vi, ki poslušate to predavanje, da ste res ozaveščene bodoče mamice in verjamem, da se že zdaj prehranjujete veliko bolj zdravo, da skrbite zase, da jeste raznovrstno, da jeste veliko tudi živil rastlinskega izvora, tako da me ne skrbi toliko za vas, ampak vsen je dobro, da to nekako malo poudarimo, a ne?